Dobrodošli nazaj v oddajo VA Faktor. Z nami pa so še vedno naša stalna komentatorja Sebastijan Jeretič in Bernard Brščič. To nedeljo Slovenija voli predsednika republike. Po vseh anketah javnega mnenja je veliki favorit Borut Pahor, aktualni predsednik države, ki bo najverjetneje, kot zdaj kaže, slavil že v prvem krogu. Na drugem mestu, vendar daleč za Pahorjem, se uvršča Marjan Šarec, župan Kamnika, sicer pa predsedniški kandidat tako imenovane trde levice. Za tretje mesto se borita Romana Tomc, kandidatka Janševe SDS, in Ljudmila Novak, predsedniška kandidatka Nove Slovenije. Največja poraženka predsedniških volitev pa bo očitno Cerarjeva stranka SMC in njena kandidatka Maja Makovec-Brenčič, ki smo jo omenili že na začetku daje. In potem je seveda tu veliko vprašanje, kakšne posledice bo izid volitev za predsednika republike imel in pomenil za volitve v državni zbor, ki bodo že čez nekaj mesecev. Zdaj pa predno gremo k razpravi, bi predlagal, da pogledamo dve zadnji anketi javnega mnenja, obe sta včeraj. Tukaj na ekranu vidimo meritve agencije Nina Media, ki so narejene za časopisa Večer in Dnevnik. Schema nam pokaže, na vrhu je Pahor. Tukaj je pa ponovno anketa Nina Medije, narejena za Dnevnik. Tukaj vidimo trend, to je tako neki tracking pool, ne, ki sledi javnemu mnenju od 9. oktobra dalje. Zadnje meritve so bile opravljene včeraj 19. 10. in vidimo približno stabilno razmerje med Borutom Pahorjem in Marjanom Šarcem. Na tretjem mestu pa se zaenkrat menjujeta izmenično Ljudmila Novak in Romana Tomc. Zdaj pa vprašal Sebastijana in Bernarda, kaj pa zapravo pomeni to, da je recimo, da so ta razmerja praktično nespremenjena zdaj že nekaj tednov, no? Mislim, da je to ravno najbolj relevanten podatek vseh teh anket, ne? Ker dobro, za nekimi minimalnimi odstopanji, ne? Ja. Skoraj nikakršna. Torej, kaže, da kampanja praktično ni imela nobenega vpliva na rezultate in jaz mislim, da je to predvsem zaradi tega, ker ljudje kampanje sploh ne spremljajo. Ampak ali to nenavadno, Sebastijan, da kampanja je kampanja, ne? Kampanja bi je pravzaprav tukaj zato, da vpliva na volivce. Jaz mislim, da to sodi v kontekst zadnjih nekaj let, kjer raziskave kažejo, da ljudje sploh ne spremljajo več politike. Da je tako globoko razočaranje, po nekaterih podatkih manj kot 10% ljudi sploh spremlja politiko. In večina teh je tako ali tako članov ene ali druge stranke, ker pomeni, da je tako globoka apatija, da tudi razni poskusi v kampanji enostavno niso uspeli premakniti niti za procent ali dva torej rezultate, ker so ankete stabilne skozi celoten čas. Tudi soočenja, ta famozna televizijska soočenja ničesa ne naredijo v eni ali drugi smeri, kako? Očitno tudi soočenja niso delovala, kar je malo presenetljivo. Jaz sem pričakoval, da tudi ljudje, ki sicer sploh ne spremljajo kampanje, torej politike, da bodo vsaj v finišu pogledali si tu in tam kakšno soočenje in da bo recimo vsaj par procentov se nekam odlilo, ne? Edina možnost, ki obstaja te zadnje dni, je še, da bo mogoče delovala poteza gospoda Janše, da bo torej nekaj odstotkov volivcev SDS-a, ki kaže naklonjenost Pahorju, se zaradi strateških razlogov v luči parlamentarnih volitev premaknilo k Romani Tomc, ampak tudi tukaj izgleda, da tudi ta apel ni bil ravno učinkovit, ker ankete so pokazali, da mogoče 2 ali 3% so se mogoče premaknila. Drugače pa res nobenih premikov. Predno dam besedo Bernardu, bi samo povedal spomnil gledalke in gledalce, da Sebastijan sodeluje tudi v volilnem štabu koprskega župana Borisa Popoviča, ki kandidira za predsednika republike, zato ima strogo prepoved, da karkoli pove danes v tej zvezi okoli Popoviča. Evo, Bernard, a ti podobno ocenjuješ trende oziroma kampanjo tako kot Sebastijan? Ja, z vidika političnega marketinga oziroma politične tehnologije dejansko mu pritrjujem. Tudi glede anomije, ki je zelo zaskrbljoča in mene, moram reči, najbolj skrbi, se pravi ta zdrs v resignacijo, v apatijo, namesto zdrs v revolt, je zaskrbljujoč zlasti v luči državnozborskih volitev. Sam pričakujem tudi razmeroma zelo nizko volilno udeležbo. Z vidika politične tehnologije je pa seveda potrebno dati trenutnemu nosilcu predsedniške funkcije priznanje, da svoj posel odlično obvlada. Če je cilj politike zasedanje najvišjih funkcij, je Pahor izjemno uspešen. Ne nazadnje je zasedal vse tri velike funkcije v državi, predsednika državnega zbora, predsednika vlade in predsednika
države, tako da je uspešen politik. Mislim pa, da proces pahorizacije, ki je sinonim za idiotizacijo slovenske politike, idiotizacijo v antičnem smislu, seveda, da ljudje postajajo idioti, da se ne zanimajo za javne zadeve, da je pa zelo zaskrbljujoč. Namreč, če pogledaš, da imamo tu najuspešnejšega politika, kot je Pahor, ki v kljub zasedanju najvišjih funkcij nima za pokazati nič, razen tega, da je uspešen v naskakovanju teh največjih funkcij. Tako da za strokovnjaka, kot je Sebastian, za politični marketing, seveda je verjetno ocena pahorjanstva čista desetka zame, ki pa... No, z vidika marketinga, vsebina je pa solamente una faccia bella, bi rekli Italijani, se pravi, ali pa Avstralci, plenty of nothing, se pravi... Zdaj, volilna udeležba najprej je kazala vse po teh anketah, ne, da bo relativno velika, tam nekje okoli 61%, zdaj pa naj bi že zdrsnila tam na 50, oziroma malo pod 50. Na zadnjih predsedniških volitev mislim, da je bila okoli 48. Ne. Sej to zdaj spet ni tako zelo slabo. To je katastrofa, ne da ni slabo. Torej, mi smo ena od držav z najnižjo udeležbo na volitvah v Evropi. Torej, že če pogledamo na jug, je udeležba čez 70% v naših sosednjih državah. Skratka, jaz se tle strinjam z Bernardom, da je izjemno zaskrbljujoča ta apatija. Očitno ljudje namesto revolta so resignirani, zato ker še vedno dobro živimo. Ne? Slovenija, dokler bo šlo Nemčiji v redu, očitno bo tudi slovenska gospodarska rast nekako napredovala. V javnem sektoru so ljudje očitno dovolj zadovoljni in se dejansko ne zbudi v nek upor proti tej politiki. Meni je žal, da ne morem komentirati poskusa uvajanja učinkovite politike v to državo, ne? Ampak ta resignacija je zaskrbljujoča, ravno zaradi tega, ker imamo naslednje leto tako parlamentarne kot lokalne volitve. Ampak in očitno bomo imeli še en mandat iste politike. Komu pa zapravo najbolj ustreza ta resignacija? Sej, če nekako bom rekel, sklepam potem teh tvojih zadnjih besedah, pa zapravo to politični eliti na nek način ustreza, ne? Absolutno, tisti, ki so trenutno na položaju. Nje se strinjam s Bernardom, Borut Pahor je fenomenalno oddelal svojo kampanjo, našel je spet nek nov inovativen način, ki mu je treba čestitati. Človek je prehodil več kot 700 kilometrov. Ne? To verjem mi ni lahko. Jaz sem prehodil kamino in verjem mi ni lahko. Verjamem vsa čast. V soočenjih igra pa v glavnem obrambo. Ne? In očitno, glede na to, da ljudje ne spremljajo politike, torej jaz bi bil celo bolj kritičen od Bernarda, kar se tiče njegove vloge v političnem prostoru. Jaz mislim, da je naredil Sloveniji izjemno škodo, še posebej kot predsednik vlade, ko je bila ta škoda merljiva v milijardah, ampak tudi nasploh kot njegova politična filozofija. On zagovarja šibko, prazno politiko, zagovarja torej umik politike iz vseh podsistemov, ampak kaj se zgodi? Ljudje izvolimo demokratično izvoljeno politiko, potem jo umaknejo iz odločanja in namesto te politike potem vlada politično podzemlje. Tako da jaz mislim, da je ne samo njegovo vodenje vlade, ampak sploh njegova politična filozofija izjemno škodljiva za Slovenijo. Kako pa vidva recimo gledata na to dejstvo, da je recimo ta trda tranzicijska levica, ne, ki ima neke politične, ima medijske, ima tudi neke finančne resurse, da se odločila, da Pahorju zoprstavi, bom rekel, takšen enega lokalnega politika, ne, pa nek svoj vrstni lik, kot je recimo Marjan Šarec, ki ni imel neki večjih možnosti za uspeh. Ne. Jaz mislim, da gre za win-win situacijo. Se pravi, za koga? Ja, za globoko državo, za strice iz ozadja, za lutkovno gledališče, za marionetni teater, o katerem Slovenija kot marionetni teater, se pravi, v vsakem primeru je zagotovljena zmaga. Verjemi mi, lahko, da sta si gospod Pahor in Milan Kučan osebnostno antipatična, ampak delujeta v isti smeri. Ko gre za ključne stvari, to je, ali Slovenija potrebuje spremembo, ali nadaljevati z tiranijo statusa quo, je Pahor na strani starih sil, se pravi statusa quo, in tu se o morbidnosti njegove vloge Sebastianu v celoti strinja. Mislim, da je on eden največjih lubadarjev slovenske politike. Zakaj? Zaradi tega, ker svojo polakirano podobo, ne, se pravi s to faccio bello,
zakriva pravzaprav gnilobo slovenske politike, se pravi, da se v ozadju pa dogajajo izraziti gnitni procesi, korupcija, kriminal, klientelizem in globoki državi, a veš pa ta marionetni način, se pravi... Zakaj potem takem je pa se pa recimo SDS oziroma Janez Janša odločila, da tako odločili, zakaj so se recimo pa njemu tako odločili, da so tako pozno poslali v predsedniško kampanjo Mano Tomsko, je očitno, tako kot zdaj vidimo, če bi nastopila mogoče kakšen mesec, dva prej, ne, bi lahko prišla celo tudi na drugo mesto, pa dobila ona 20%. Ampak jaz mislim, da... Po informacijah so imeli zelo velike težave kogarkoli prepričati v kandidaturo, sploh prvokategornike v stranki. Ne? Sicer to ni Amerika, v Ameriki po enem porazu si praktično zaključil zgodbo, ne? Ampak tudi pri nas porazi seveda niso ravno dobrodošli v nekem nadaljevanju karijere. Ne? Ampak mislim, da bi težko Seglih dosegla to drugo mesto, ker bi morala animirati celotno desnico. Marjana Šarca je stara levica enostavno napumpala čez noč, ena naslovnica Mladine, dve anketi v Delu in zabetonirali so tistih 20%, ki jih drži nekako praktično celotno kampanjo. Ne, jaz bi imel malo ločeno mnenje, bom rekel, ločeno pritrdilno mnenje pri Bernardu, kar se tiče te dobre kohabitacije. Dobre kohabitacije med Kučanom in Pahorjem. Torej, Pahor ustreza stari levici samo zaradi njegove filozofije šibke politike. Osebno je pa tukaj veliko sovraštvo. Stara levica ima rada pridne, ubogljive ljudi in tisti, ki ne uboga na prvi ukaz, pri njih nima kaj iskati. Ne? Tako da ta sovraštvo Kučana do Pahorja ni samo politično-ideološko, ker Pahor kolaborira z desnico, ampak je predvsem karakterno, ker ga enostavno od prvega dne ne uboga, ker je drugačen, ker igra neko solo politično kariero. On tudi nikoli ni bil nek ekipni igralec. Ne? Tudi kot predsednik stranke se je on zelo lepo počutil v položaju, ko je predsedstvo 30-3 glasovalo proti njemu, on je šel pred kamere in rekel, stranka se je tako odločila, jaz pa mislim tako in je vedno vodil neko solo kariero. Ne? Strinjam pa se, da ravno on na vseh položajih najbolj ustreza globoki državi, ker je dejansko nosilec šibke politike. Ampak če ustreza tako globoki državi, zakaj potem takem recimo Kučan tvega nek tak svoj, kako bi rekel, tudi psihološko-moralni napor, ne, da gre recimo se dva, tri dni pred tem volilnim dnevom tako javno izpostaviti in recimo tako, kako bi rekel, napas Pahorja. Ne. Zato, zaradi teh osebnih razlogov. No, to, kaj se je zgodilo pričešnjem, pa zdaj, koliko slišim, ne bi bil spet v jutrišnji reviji Mladina, ne, spod dan pred volilnim okom objavljen veliki intervju z Kučanom, ki bo verjetno ponovo to, kaj je pač povedal pred dvema dnevoma, ne, o Pahorju. Jaz mislim, da ravno zaradi tega osebnega sovraštva, ne, da tle ni neka politična kalkulacija. Kaj mislim, so osebno sovraštvo pred interesi globoke države, kako? V bistvu ne, kot smo rekli, interesom globoke države to nič ne škodi, ne. Ampak gre mogoče Seglih tudi za nek simbolni moment, da ga vsaj prisilijo mogoče v drugi krok. In drugo gre Seglih za kalkulacijo nastopa na parlamentarnih volitvah. Ne. Jaz mislim sicer, da ne bo tako močnega interesa globoke države za neko novo zgodbo spet, zaradi tega, ker trenutno ni take panike pred Janezom Janšo. Torej, ni tako, kot je bilo leto 2011, 2014. No, jaz mislim, da predvsem interes to, da se ohrani podobna koalicija. Ne? Tako, jaz tudi mislim in glede na to, da je in SD, ne glede in SMC, kdo bo vodil, ne? Glej, vsi so še nekako pri močeh, torej vse te tri stranke koalicije, ni tako velike panike, da bi morali na novo nekoga iz 0 na 30 narediti. Mogoče bodo pa rešli z nekom za vsaj dodati še nekoga čez prag za vsak slučaj, ne? Benat? Jaz mislim, da bo velik problem, kaj se bo zgodilo z manjkajočimi 20%, tako imenovanim kingmakerskim delom slovenske politike, ki je bil v domeni derivatov LDS-a. Tokrat bo SMC seveda morda ne bo ravno izpadla iz državnega zbora, ampak bo pa po moji oceni dobila manj kot 10%, se pravi, kam se bo tistih 25% razlike med rezultatom 2014-2018 prelilo. To je ključno vprašanje in kdo jih bo zasedel, ali jih bo to nek derivat Zorana Jankovića, po mojem jih ne more, teh 25, preprosto bo potrebno dobiti neko nov LDS, kar je pa zdaj glede na to, da smo imeli ZSMS, LDS, potem
zares pozitivno Slovenijo in tako dalje. Mislim, da bo to vprašanje za 64 milijonov evrov, se pravi, kako teh kingmakerskih 20-25% dobiti. In seveda izziv za desnico je, kako bi zajel ta del. Jaz osebno mislim, da Janez Janša leta 2018 na ta del, kot je računal, lahko leta 2004 preprosto več ne more. Na kratko, ker smo zdaj proti koncu že, prosim, stavek ali dva kot odgovor za oba dva. Ali bodo te predsedniške volitve, če se odvijajo tako, kot smo jih, kot nam kažejo te akete, sprav, če zmaga Pahor v prvem krogu in se potem vsi ostali razporedijo, kot zdaj kaže, ali bodo imeli kakšen pomen za parlamentarne volitve čez nekaj mesecev ali ne? Ampak zelo na kratko, rekel, prosim. Jaz bi rekel, da ne, ker tudi trenutni skok SD-ja je trenutni. Mislim, da bo ob novem letu zadeva že malo izvenela in da bo ključ razmerje moči februarja, marca, torej takrat bodo padale te odločitve, ki jih je tudi Bernard omenil o tem, ali je potreba po nekem novem političnem projektu, ali bo SD recimo lahko potegnil, ker ima popolnoma odprt prostor, če bi ga znali dobro izkoristiti. Dobro, Bernard, žal ti več ne morem dati besede, ampak vse v tem bomo tako tako še govorili v enih od naslednjih, ne, ali pa večjih naslednjih oddaj. Zdaj lahko sam še čakamo, ali bodo te ankete zdržale svoje napovedi ali ne, ampak to bomo videli šele v nedeljo zvečer. Sebastian, Bernard, zahvaljujem se vama za danes, za vaša vajna mnenja in se vidimo v oddajah prihodnji teden.